Dobrodošli na spletni strani športa.net. S to stranjo želimo spraviti na noge celo Slovenijo, to pa zato, ker z redno vsakodnevno vadbo lahko preprečimo nastanek raznih bolezni in obolenj. Navijači, pa tudi tisti, ki boste to morda še postali, ne pozabite oddati napovedi prvaka svetovnega nogometnega prvenstva. Z vsakim vašim klikom boste prispevali 1 evro za križarjenje skupine otrok s posebnimi potrebami. Zbrati pa moramo 6000 vaših klikov. Vnaprej hvala.